Mir, ljubezen, zdravje. Ej, živijo, dragi moji, kako ste? A ste v redu? A ste fajn? In veste, če niste v redu in če niste fajn, jaz vedno rečem, ne? Treba je nekaj narediti, treba se je brcati v naše lepe rite. Naše lepe rite. Da bo fajn. Zato je, kot v bistvu, ki ni zunanjega rešitelja. Edini rešitelj sebe smo samo mi. In čas je, da sami sebe postanemo najboljši starši. Se strinjate? Ja, se. Ok. Dajmo narediti en vdih in razdih. In še enega. Ne dovolimo, da kdorkoli prepreči naš dih. Simbolno, de facto, de jure, kakorkoli. Ni pomemben. Nikomor ne smemo dovolj, da nam uničuje naš dih, ker naš dih je osnova naše biti, našega življenja. In veste, veliko ljudi je osamljenih, veliko ljudi je samih, pa nočejo biti. Samski ljudje, ki hočejo najdeti nekoga, pa ga ne morejo. By the way, jaz organiziram dogodke za samske ljudi, srečaj me, ki so popolnoma drugačni od vseh ostalih dogodkov, zaradi tega, ker v bistvu pri meni se dobimo. Najprej se poglobimo v debato in potem se v debati spoznamo, lahko že vidite, kdo vam je všeč, kdo vam ni všeč, do koga boste kasneje, ko bo debata končana, pristopili. Delam pa zato, ker v bistvu verjamem v odnose med moškimi in ženskami, zaradi tega, ker želim, da je ženska ženstvena in moški pravi moški. In delam na tem in delam take vsebine za dobre odnose, za dober odnos s sabo. Moja prva knjiga in ta kanal se je v bistvu začel zaradi tele teme, na tesnobi, ki sem izgorela. Imate od spodi zvočne knjige, vse moje. Jaz sem avtorica 4 knjig, 5 opišem, se dela, že zelo dolgo cajta, ljudje me sprašujejo, kdaj bo nova knjiga. Evo vam, kmalo bo nova knjiga, mogoče boste pa celo 2. In vse moje knjige se da dobiti v zvočni verziji, ki vam jaz berem. To imate od spod na linku. Ok, sem tok, da veste, da ne bo kdo rekel, da ni vedel, pa tako. To je zelo primeren za mlade. Če se mladi, recimo, srečujejo z anksioznostjo, paničnimi napadi, tesnobo. In bolj gre v to, smo dali preverit pri par mladih, najstnikih, so bili navdušeni. Samo tok. In to me veseli. Ker oni so na nek način sito, čeprav sem za njih zaskrbljena. Ampak v tem, kdaj drugič. In v bistvu veliko nas je samih, samskih in veliko jih je pa še v razmerih, kjer se pa počutijo zelo osamljene, ne. In jaz sem raje mogoče sama in samska, kot pa da sem v razmeru, kjer sem osamljena, ne. Ampak to bomo drugič razdelali. In jaz delam te dogodke, srečaj me, za vse tiste ženske in moške, ki si želijo v bistvu najdeti nekoga, ženske, kjer bi se lahko predale, kjer bi začutile, da je moški varen in bi se lahko predale vse svoje ženstvenosti. In moški, kjer bi ženske si želimo ljubezen, moški si želijo svobodo. Moški rabi svobodo, tudi ženske rabi svobodo, ampak ženska pred svobodo ali pa enako svobodo rabi tudi ljubezen. Ampak moški ne se pa tako boji, ne. Boji se vezati na žensko. Boji se jo ljubiti, ne, recimo, moški, moškega je to strah, ne, boji se, da se bo zgubil samega sebe, boji se, da bo zgubil svojo svobodo, ne. Ampak največji hec je to, ko moški pride do svobode ravno takrat, ko ga ni več strah sobivanja in povezovanja z žensko, ko v žensko prodre z vso svojo ljubeznjo in ko v bistvu žensko sprejme vse njeni grdoti, če skrajšam. To, tako kot smo včer govorili, ko jo sprejme v besu, v jezi, v vsem. In to je tako, na energetskem nivoju zdaj govorim. Ne govorim o travmah, ne govorim o našem navezovanju na drugega in ne govorim o temperamentih ali po čem drugem. Govorim izključno o ženski in moški in samo o tem energiji. Ok? Ok. In v tem svetu, ki je sistem tako narejen in matrica, da dela iz moškega šibkega človeka in iz ženske možačo, ki za vse poskrbi sama, je seveda to, da takole pridemo skupaj, ne, in nas odnese, ne, stran eno drugega. V bistvu mi ne gravitiramo več skupaj, mi gremo stran. To je tej matrici in sistemu, če mene vprašate, zelo v interesu, ker v bistvu, če ti ljudi usamiš in so oni nesrečni, jih boš ti lažje
v bistvu naredil tiranijo preko ustrahovanja. Ker v bistvu človek, ki je srečen, ki se povezuje, ki se ljubi z drugim človekom in ki ima rad sebe, ki sebe ceni, ki ceni svoj dih, ki ne bo dovolil nikomor, da bo na simbolni ravni z masko, maska ima simbolno raven, na de facto, na de jure ravni, preprečuje dih. Dih je osnova zdravja, osnova življenja, ne pozabite. Ljudje, ki so zadovoljni, ki so srečni, ker mi smo narejeni, da smo skupaj. Moški in ženske, ki so zadovoljni, ki tvorijo dober par, skozi moramo paziti na to strast, na to seksualnost. Zato ženske nikoli ne v bistvu iskati v moškem zaveznika, prijatelja, sodelavca in vse. Ja, zaveznika ja, ampak ne more pa on biti vaša prijateljica, oseba, ki se izpovedujete skozi. Moški ne more biti to. Zato je, ker če bomo en drugega uporabili za to, bo zginila una strast med nami in dejansko bomo na koncu, ko se bomo pogledali sam še cimri. Ne? In potem bo seksualna privlačnost se preselila drugam. Začeli se bomo ozirati stran k drugim, ne? Ker bomo rabili tole. Ne? Tako da danes se zdi, kada vam vse nametavam, ampak v bistvu ni tako. Enostavno sem sama utrujena in želim to povedati, da bolj, ko nas opazujem, vemo, da je vse zlagano. Ta svet je sestavljen na, ne na ljubezni, ne deluje na ljubezni, ampak na ustrahovanju. Ko ti človeka dovolj prestrašaš, bo on naredil čisto vse, kar ti hočeš. Ok. Zraven poteka še to, da se moški in ženske razhajajo, da ne veš več, kdo je moški, kdo je ženska. Ženske smo v moški energiji, moški so v ženski energiji. En čez drugega, to je ideja te matrice, penimo, smo nezadovoljni, en drugega obmetavamo in tako naprej. Se razdružujemo. In ko imaš ti posameznike, ki so sami, ki nimajo varnih celic, kjer bi oni bili močni, v svetu, ki pozdravlja in dela na ustrahovanju, na strahu in ne na ljubezni, se rojeva maščevanje, tekmovalnost, zlo, hladnost, površinski svet brez čustev, totalno, ki pa zahteva maske. In hkrati nas ta svet oddaljuje od naše lastne biti. A ne, neznosno je biti sam sabo, a ne? Mnogo ljudem je neznosno, sam da oni neki prčkajo, da delajo projekti, uno, tretje, safari, uno, gor, dol, nov avto, uno. Sam da ti ni treba se vleš na postno ali pa všeč na, vsest na kauč, takoj, ko še sedel na kauču, telefon v roke, televizor, knjiga, sam da ti ne bo telefon prijateljca, samo da nam ni treba biti samemu seboj in začutiti tisto, kar se v resnici v nas dogaja. In zelo v bistvu žalosten je, da smo prišli na to, da nam je težko biti samim sabo. Ne? Težko nam je biti v sedanjem trenutku, težko je začutiti vse to, kar se v nas dogaja. Ker ne vemo, a bomo to shendlali. Danes je ta video zelo in your face. A ne? Potem so pa tukaj moški brez poslanstva, ki so za marsikatero žensko popolnoma nezanimivi. Ženske, ki postajajo vedno bolj moške ali pa ko so čist lost in space, ko sploh ne vejo več, kje so, kam grejo in isto velja za moške. In v tem se v bistvu ustvarja svet, kjer nihče več ne ve, kdo je, kam gre. Je odtojen od svoje lastne biti, zato fura površinske odnose, ker je tako lažje. Globok bi ga pretresil, ko bi ga globok odnos prisilil v to, da pogleda sam vase in se sooči sam sabo s svojimi čustvi in ne ve, če je sposoben to shendlati. Maske, zato da v bistvu ne pokažemo svojih senčnih plati, svojega obupa, svojega besa, svoje jeze, agresije, žalosti, to skrivamo, ker v tem svetu se to skriva, bog nadej, da je ženska agresivna jezna, pa vendarle je to znak ženstvenosti, da je ženska cikl vseh čustev, kajti ženske smo morje čustev, moški tak ne. In reže se krila ženskam, reže se krila moškim, pričemer pa en brez drugega ne moremo. Jaz vam nekaj povem. Če bi jaz živela v svetu, kjer bi bile same ženske, meni bi bilo to blazno dolgočasen. Jaz po mojem sploh ne bi hotela v takem svetu živeti. Ta stavek vam pove vse.
Predstavljajte si ženske, da ni moških, in moški predstavljajte si, da ni žensk. Se ne bi hotel biti v tem svetu. Kaj bi gnal vse to, ne? Ne? Dajmo v bistvu se zahvaliti en drugemu, da smo. Dajte danes poklicati nekoga nasprotnega spola, pa se mu zahvalite, da je, da kreira ta svet. In v bistvu dajmo se malo zamisliti, ne, kako se v bistvu uspešno na nek način udaljujemo, pri čemer vedno več delamo, da lahko, ne. In v bistvu, mogoče se vam zdi ta video malo morbiden, ampak ne bom ga brisala. V bistvu je narejen čistko brez cenzure in dan je tako v razmislek. Samo to. In ker jaz podpiram druge stvari, podpiram poglobljene odnose, podpiram dober seks, strast, podpiram ljubezen, da se predam moškemu, podpiram to, da sem z moškim, ki ga spoštujem, podpiram to, da ženska vsaka hrepeni, da srečam moškega, ki jo bo sposoben vodati in se mu bo predala in se mu bo pustila biti vodena, ker vsaka ženska si to želi, ampak vodi nas pa lahko samo tak moški, ki ima celovitost, ki ima integriteto, ki ima svoje poslanstvo, ki ga mi spoštujemo. Šibak moški ne more voditi ženske. Ne more. In to je naš glavni problem. In vsi se tako oddaljujemo od svojega bistva in tega nočemo videti, ne? V resnici pa ta problem tukile, in front of your face. Ampak nočemo videti. A ne? In točno to so debate med drugim na naših dogodkih. Srečaj me za sanske moške in ženske. Vse vabam. Jutri, lahko se še prijavite, ker je december, bom popustila. Vabljeni za vse sanske moške in ženske, ki se hočete najdeti nekoga, ki vse to razume, kar sem povedala. In želi mi dobre kakovostne odnose. In 23. decembra drznila sem si prvo delavnico v živo odnosih narediti 23. decembra, en dan pred svetim večerom. In jaz pričakujem, da vas bo prišlo veliko. In to je to. Od spodaj imate linke. A veste, ta svet je čudovit. Ljudje so čudoviti. Če hočete videti, so ljudje... Čudoviti ni prava beseda. Mene je angliščina ful bolj blizu. People are amazing. In naš čas tukaj je določen, se odšteva. Mi odtekamo času, mi ne bomo večno. Zato ne vem, zakaj čakamo in odlašamo življenje. A ne? Dajmo si narediti rutino užitka, rutino predaje. Rutino predaje ljubezni, da se predamo ljubezni. Moški, ki išče svobodo, bo svobodo najdu, ne boste vril, ob ženski, ko se bo predal temu, odvrgu ego, maske in jo bo ljubil v vse njeni grdoti. Ker še lepo, ko bo vso njeno grdoto videl, bo začutil to njeno globinsko lepoto. Vsaka ženska je lepa. Če hoče biti. In to je to. Imejte se radi, imejte se fajn, malo nenavaden video, prav za nalož. Razmislite o tem, kar sem rekla. Od spodaj je link za srečaj me in za srčne debate delavnice. 23. začnemo, lahko se že prijavite. Če ste pač v paru, če ste z eno nogo ven, ker srečaj me sam za samske, a ne? Torej, delavnice srčne debate v odnosih sem naredila pa za vse une, ki pa niso samski, ali ka še tle niso samski, pa bi radi bili samski in tako naprej. Zato, da imam za vse ljudi, da ne boste rekli, a ja, Damjana, ker to so mi ljudje že pisali, take dobre debate organiziraš samo za samske. Kaj pa za nas? In evo, to je pa tudi za vas. To je to. Pokličte danes koga nasprotnega spola. Ja, jaz ga bom. Oziroma, message mu bom napisala. In mu bom rekla, ej, svet brez moških bi bil zame ful dolgočasen. Rada vas imam. Čau.